Ko vi upisujete iskanje v Google, si Google vse to beleži v oblaku in ustvarja avatar o vas. Pač tam je avatar, ne vem, Luka Mesec, kjer so zabeleženi vsi moji kliki, vsa moja zanimanja, koliko časa sem prebil na tej spletni strani, koliko na oni, na katero glas sem kliknil, katere ključnike v Google vnašam in tako naprej. In oni imajo zelo natančen profil, kaj mene zanima. Oni mi mogoče bolj vidijo v mojo glavo kot marsikdo, ki me dobro pozna. Zaradi tega, ker sem z Googlom verjetno več kot s katerimkoli človekom osebno, razen s partnerko. In kaj zdaj oni s temi podatki počnejo? Oni so od mene ta vir dobili in zdaj oni ta vir prodajajo oglaševalcem. Prodajajo ga, kaj jaz vem, modni industriji, ki mi prikazuje oglase za obleke. Prodajajo ga restauracijam, ki mi ponujajo oglase za hrano. Prodajajo ga lahko brez in mimo moje vednosti lahko tudi političnim strankam, tako kot je naredil Cambridge Analytica. Oni so enostavno, Facebook je podatke o svojih uporabnikih, njihovih zanimanjih in tako naprej prodal nekemu podjetju, ki je te podatke uporabil v politični kampanji, tako da je uporabnike segmentiral v, če se ne motim, nekaj čez 900 idealno tipskih profilov in jih potem targetiral. Ok, ti so dovzetni za to, da bodo volili Trumpa in jih bombardiral s takimi in takimi sporočili. Ti so dovzetni za to, da jih odvrnemo, da bi šli voliti Hillary in so jih bombardirali z določenimi sporočili. Ti so pa dovzetni za to, da jih odvrnemo od tega, da bi šli na volitve. In so jih pač bombardirali s tretjo varianto sporočil. To je bila velika mednarodna afera, tako kot je pol izbruhnila afera, ki so ji pokazali, da je ista korporacija sodelovala pri Brexitu. Ampak hec je pa v tem, da to v resnici ni nič posebnega, to je business as usual. Vsak oglas, ki se vam na internetu prikaže, je narejen po istem kopitu, kot so bili ti oglasi, ki so jih oni v političnih kampanjah prikazovali. Mi smo, so Šusana Zubov to ugotavlja, pač sredstvo, na katerem oni črpajo vir podatkov, ki jih potem pač prodajajo svojim resničnim strankam, ki so oglaševalci na internetu. In mi, kot uporabniki Googla in Facebooka, v resnici ustvarjamo te velike napihnjene vrednosti, ki jih beremo. Mi jih ustvarjamo. Ampak od tega nimamo nič, niti nimamo kakršnega koli vpogleda v to, kakšne podatke v nas zbirajo, kaj šele, da bi te podatke dosegli. Ali pa da bi vplivali na to, kakšni so, zavestno. Če bi šli brati, na kaj vse smo privolili, boste verjetno dobili neke tisoče strani pravnih tekstov, ki ste jih v bistvu potrdili s tem, ko ste sprejemali razne digitalne sporazume, ko ste vstopali na spletne strani in tako naprej. Ampak tega seveda nihče ne bere in tudi te korporacije vedo, da nihče ne bere, zato na to nikogar ne opozarjajo. Dajmo jim pa s tem pravice, da nas v bistvu sledijo ob vsakem kliku, na vsakem koraku, z GPS napravami, v vsakem trenutku našega življenja. In zdaj, kaj bomo storili? A bomo tiho? A bomo začeli za začetek vsaj govoriti o tem, da hočemo kot država nekaj dobiti nazaj? Jaz mislim, da je to minimum, kar moramo narediti. Se pa strinjam s to avtorico, da je velik korak, ki ga bi morali kot človeštvo v 21. stoletju narediti ta, da začnemo terjati osebno lastništvo teh podatkov, ki jih zbirajo v nas. To pa bo revolucija.